Zdaj po parih nočeh, kakšni so občutki, če zavrtite film nazaj? Ja, če zavrtim film nazaj, občutki so neverjetni. Enostavno to se niti v sanjah nisem mogel predstavljati. Ampak bilo je tudi veliko sreče, da se je to zgodilo. Trener mi je namenil par minut, to sem, kot kaže, dobro izkoristil. Ta publika me je enostavno tudi ponesla. Pred 4000 ljudi ni lahko zaigrati. Zdaj, ko je par dni minilo, se je malo stanje mirilo, sem se še vseeno čuti ta, kako bi rekel, Euforija. evforija, ja. Mislim, da tega trenutka ne bom nikoli pozabil, ker je to enostavno neka prelomnica bila. Začel sem pri 7 letih pri nogometnem klubu Železničar na taboru. Navdušil me je predvsem moj ata, ki je bil tudi zelo navdušen igralec nogometa, vendar je zaradi takšnih in drugačnih stvari moral prenehati z igranjem. Tam sem bil do 15. leta na Železničaru, se naučil osnovnih nogometnih tehnik. Po 15. letu pa sem prestopil k Mariboru, k kadetu. To je bila neka prelomnica v mojem življenju. Čutki, mislim, slutil sem nekaj, vendar ko je prišla pogodba na mizo, nisem dolgo okleval in sem takoj podpisal. Tista otvoritev na tekmo je res bilo neverjetno. Sam sem bil na tribuni, ampak se je čutila ta nekakšna napetost in stadion je pokal po šiji 12.435 izbrancev ali koliko je bilo. Enostavno neverjetno je bilo in ko je Maribor zmagal, je bilo še boljše. Ja, moj vzornik, več vzornikov, napadalci, na primer Drogba, Henry, pa tudi krilni igralec Cristiano Ronaldo, ki je neverjeten tehničar. Se pravi, da ste fan angleške lige? Ja, bolj angleška liga mi je številka ena glede nogometa, ker se res igra najboljši pa najhitrejši, pa po moči fizično najboljši nogomet. Rad počivam, da se dosti spočijem, ne, potem s prijatelji grem na kakšno pijačo, malo po nakupih, pa glasba, ne vem, poslušam večinoma vse glasba, samo da mi je pač pri srcu dobra glasba. Filmi gledam, komedije, grozljivke, nisem tako izbirčen, razen kakšnih znanstvenih fantastik, ne moram reči. Ja, ne bom nič prehitel dogodkov, rad bi pač tu treniral čim manj poškodb, bolezni, pa trdo delo, mislim, da te to samo pripelje do cilja, ki si ga sam zastaviš. Ja, jaz upam, da bojo 3 točke v Mariboru Spet z se vašim mi. golom. Ne vem, se mi zdi, da zdaj ne bom v kadru, vendar vseeno zelo privoščim našemu Mariboru, da osvojimo te 3 točke, ki bi bile zelo pomembne. Jaz sem igralec Armen Sprečo, NK Maribor in vi gledate Štajers TV.